Živ jo, noč čarovnic, ali Halloween, ali neki, danes bomo malo urejali bajte, da bo je malo bolj strašljivo, pa to pa enih par novih bajt je v House Flipperju, tako da dejmo pogledat, kva se dogaja s to igrco. Dejmo kakšno epizodo ali pa dve posnet, ne? Ja, začnimo, živ jo, moj ime je Nik Vuga in sem znani, olej ga. Umaril bom, uredil sem. Sem znani modni oblikovalec, notranji kreator, pohištvenik, IKEA DOO. Welcome, super, evo to sem jaz, to je moj nov dom, malo sem ga opremil, ker je Halloween, noč čarovnic, ali a je to isto, kakor se reče, ne vem, imamo buče, imamo krsto, ker to je moja nova spalanca, to je dobro, ker če ležiš noter, pa ima zvočno izolacijo in čisto svoj ne slišaš. In tudi, če kakšen roper pride, kjera budala bo to odperil, noben ne bo krste odperil, tako da kle noter si vedno malo bolj zatesnen, ampak si varen, ne, pa to zgleda, kakor da je malo že gnilo noter, kva je to umazan, jaz sem to novo kupil. Ampak dober, pa imamo par pajkov, ker to ba je paš, a ni bilo to ena risanka, ali en un ici bici spider, ne, muska, ne vem, ja, imamo buče, kakor vidite, lepo močna buča, olej lučko, močna buča, ogrom, ne močna, velika buča, velika, ne vem, koliko je močna, ne vem, koliko lahko ki dvigne. Ampak le sem si dal en TV, ki ga ne morem pržgat, tako da, ja, denker gremo dnar obračat, imam 320 jurčkov, gremo kje kupat, ne, jaz sem eno hiško, klele videl, ki mi je zelo všeč, tole. Make house, a to jaz lahko prebarvam z unija, to bo biti vedno take, zakaj make house gor na? Kdo bi to gor na bajto napisal? Ampak kukor vidite, zgleda ta bajta, kukor da je na enem samotnem otoku ali nekaj, tako da lahko svoje letališče naredimo mogoče. Bomo videli, pa še pocenje, 75 jurčkov, to ni nad za mene. Res je pa, da ima sam 32 kvadratov, tako da je zelo mehna, je pa ogromen parcele z unij, ne, če bi lahko povečal bajto, bi... Je lahko povečal, sam ne vem, če to lahko. Cozy hiška, na majhnem otoku, delat stran v oceanu. Ojoj, to se pa varno sli, stari, en tsunami pride, pa ni več tebe, ne bajte, ne, izhoda ven. Prejši lesnik je bil ta, master borilnih veščin, kung fu pa to hung hung in zdaj je šel ven, ker bo začel svoj dojo. Kaj to, ne poznam, dojo, borilne veščine, kdo bi si mislil. Dejmo kupat bajto, kar kup. Kako pa doke pridem, z avionom, ladjo, ali čoven? To je avion, ladja. Ojoj. Ja valda, s temle mejhnem jajcem sem pršil pa sred oceana je. Ja to pa varno, a je to, a so tam, a je to gora tam, a je obzorje. Ja to je pa, wow. Wow. Ne, se izgleda kakor sanska lokacija, samo malo je pa strašljiv, klele en val, ki ima. Ja čak malo, oni so val, čak kako, pa če val pol metra velik pa zasuje to bajto, kako to gre? A kle ni valov na tem oceanu, ali je to umetan ocean, ok, v glavnem. Za koga imaš ti make a house tamle gor napisan, koga je to sranje? Kva je to? Ne, v nič to sranje, ne rabimo te tra, kva pa te skale? To bomo kar imeli, jaz bi dal skale na okol bajte, povsod, kakor en ščit ali pa neki. O, jaz že dolg caj, da nisem te igre zaigral, tako da nijem, o, palme, kva so dobre. A ni dobra palma, laj to, zeng, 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 baa. Kje so pa kokosi, moji prijatelji? Ali pa Wilson, kje je moj prijatelj, Wilson? Ja, fajn, ne, res mehna bajta, taka lesena in tako da tale, tale vlaga od oceana, pa so v tole bajta v enem letu v nič, po moje, ampak v redu, evo nas, sanska hiša. Sam glih ni prostora, da naredim svoje letališče, ali pa kaj, tako ka en človek, ki je imel svoj otok. Ja, dober dan. Ko je to? To roka? Kaj je to? A zato je ne trofeje? Kaj je to? To izgleda kakor za Monopoly figure ali pa... Olej, čop, čop, pa metla? Pajču, kako je pa pajk sem pršel? Daj mi to povej. To je pa ja edin plac, ki ni pajkov pa teh kač pa tega. Kle njem benih zoželk, stari. Kle dejansko nič ne more bit. Prv dan vse pobijaš, kar je v njih komarjo pa to. Pa itak njem benga več, kdo bi kle letil? Am ben. Edin kakšen ptič lahko preleti, tega pa itak lahko ustreliš za hrano. Ali ga daš pa v kletko, da imaš malo družbe, da kar zapri vrata. Ja, imamo klele en bonsaj, ki izgleda kakor... Kakor moj bonsaj, tak... Slab. A ja, je že razpadel. A ja, to je vse rože, ki jih... Ja, ki so jih kar pusti... What, a to ti kle živiš? Sej ni nič! Kaj pa je kle? O, wow, wow, kolik polna kupalenca, kakor da bi jaz bil kreator. Haha, shit. Tele ploščice so pa nagravžne, ne, kaj to, o boh, to se ti kar zmeša, kaj tale dizajn vidiš, mislim tole, ja. Aha, imamo kuhno, imamo kavo, ljubezen in čaj, a ja, ljubezen imaš, kaj, kaj to, kukain pol noter, ali koga, ali... Ne, ni to ljubezen, to je slaba stvar, to ni ljubezen. No, mislim si uprema je taka krob, na plin.
Na plin. In kje ti plin dobiš? Daj mi to povej, kaj ti plina zmanjka. Kako ga par pelaš? Sred oceana si. Tukaj bi mogla biti elektrika pa milijon sončnih celic ali pa neki. Kakor zanimiv zgledat kole na otoku živeti je pa tudi kar... Ja, opasno, ne. Neki crkne pa ne dobiš novega, ne. Pismo sem tal ali pa dober gumenjak. Lušten je. Res da je mejkan gumenjak, sam je lušten. Ne, jaz bi šel en krok z njemu, za koga ne morem. Kako ima to konjev? Kaj je to? Fes 500. Jaz sem gor konje ponavadi. Vala nima 500 konjev, pa bi bil gromozanski motor. To je fake. Je lepo. Lušno. Ja, bajto gremo gledat. Sorry, sorry. Sorry, vsaj mi je zmot. Kaj je to? A je vaza. Ej, sran te ljudi. Kaj? Open. Wow. Tok malo imaš placa, pa še tako je slabo izkoriščen. Ne verjet. A kakšna lud za kle ali pa... Ne? Wow. Wow. Kje pa za spat? Ha? A ja, to je isto. Kva? Jaz za koga bi imel pol dvoje, dva vhoda, dve vrat... O, ta bajta, jaz ne štekam. Kje pa spiš? A to je kao kauč? A to na tleh, kao... Juz. Ja? Wow. Kako dobro del... In kje spiš? TV, tudi ne moreš prežgati, kva je to? A je to pepelnika, kva je to? Ne vem. Kje pa spiš? A ja, odspo... Pa ima zaščito, stari, lej, če se gledi na morja, dvigne, greš ti hlele od spodi in si uje, dok ne umreš. Lega, všu dola nož. A kle... To mi pa dejansko... Wow, a kar... Ej, kva je to od spod? Kva se to svet? Itak ne rabimo tog postel. Kva je to? Kva je to? Hold pick up. Kaj sem pa... Kaj mi je pa zginal? Nekaj sem vzel pa izginal. Kaj pa imam? Kaj sem imel? Kva? Kva je bilo to? Kaj je tako pajčun? Pa ta vlaga, lej to, dej un dehumanizer noter, dej uničevalec vlage. Mi, se dejansko mi je všeč tako, tak zanimiv, tako ni navadno, ni navaden stanovanje, zato mi je ful dober. Sam ful ne zgleda priročno to gor pa dol hodet, sploh če te lulat ali pa če si roko zlomaš pa namor, ali pa če si nogo zlomaš, karkol si narediš, si skor neuporaben, da reš v poslo. Ja, dej pa kva je s tabo? A jaz lahko le še en WC naredim, ha? Ti, a lahko gor uničimo WC pa ga od spod postavim, ha? Kva pa to? Dej, ta WC klev na poto, klev lahko naredimo, klev lahko damo notranji bazen, a dam lahko je zunje en bazen. Res da imamo morje, ampak jaz bi dal en bazen. Zunji, dej, kva je že to? Pul. Ja, dej mi en bazen. Tako, ja, kar tega, le, tata mejha, ne moraš imeti ogradenega. Ja, ja, kdo se bo v morju kopil, tam so morski psi, takole. Čak, to bomo pol s njim, čakmo. Kva pa kle? Kjera dobra plaža, sam bi jo mogel ugraditi, da res ne bi kakšna žval prišla, kaj tole. O moj bog, klele se reš potapljati, pa sam črnino vidiš, se kar lahko serješ. Ja, lepo. Pa se je zuni ni tako bad, razen tale make house, kva je, pa ta petelan tam gor, kva je to fore? A ste vi nori, čisto si, ampak, a te palme bom definitivno pustil tega zihno. Moraš imeti malo naravne sence, pismo. Le srednji česar, sam sonce te prbijeno, pa še klime nimamo, uf. Kva je to od spod? Nekaj je bilo od spod, kva je to? Zginali je. Na filus, krog, a to je za krogle? Zdaj mi pol ostale krogle, kje so ostale krogle, a kje nadobim čet, Dej sam malo, dej mi to, ne, dej mi, tole mi dej, hvala. Ja. O, lepa, še malo več zadela tu te igr si še raziskovat, moraš malo Indiana Jones si moraš malo igrat. Aj, upam, da vam je všeč ta epizoda, prosim, pritisnite like, pa naročite se za to, ker se morate, ker sem jaz tako rekel. In vi mene poslušate, ker sem youtuber, influencer in mi govorima, kako vi živite. O, žogca, to so kaj uni, kva je Dragon Ball žoge. Ali pa une žoge, ki so za pomirjanje. Veš, kaj daš dve skr, pa cing dela. Sam to meni čist nič ne pomirja, ponavad še bolj živcera on zvok. Pa kva, sploh ne moraš hodat normalno, kar šteka sklaga. To se kar zabijaš v neki krni. Ne, ne, žoga, ne žoge, ni žoge. Ko grabimo še? Še tri žoge. Ja, valda. Kje se skrivate? Kle gor? Ne. A moram vse prodat, da žogo najdem. Bom pa vse prodal, meni je menega problema. V banji not, ne. Za banjo, pod ba... Oh, lega! Sam še dve rjabam, sam še dvej. Kva sploh je to? E, od spod kje? Ne, ni. Kje si je? Ne. Ne rabam tebe. A? Ne, to je kuhovenca, vava. Dej mi še dve. E, kle dol še kje? E, se kle sem že bil, mk dobro. Pa dej pej dol na kvest. Lega, a všu dola nož, ta lojtra kar zajebava. Ma dej čakmo, tega to je v napoto, tega tudi ne rabamo. Za koga bi to zaperil, ne rabaš. Ma tudi te posle kar prodej, dej mi dnar. Okej, kleni tega. Jem to po svoje, až koga bom jaz naredil zdaj, ne? Neki norga. Vse bom prodal, vse. Hočem imeti nov začetek, a ne? Ja. Kaj je ta list? Samo.
To do list, eat, sleep, train, find, flipper, balls, revive, krilin. Če najdem te žoge, flipper žoge, bom uživel krilin. Kva je to krilin? Krilin. Ne poznam krilin. Aj noter, okle noter mora biti Grimstaut, kje noter? Ja? Jaha, še eno rabimo. Ne. Hladilnik, ne. E, to je tu pečici ni, ja bom pa vse prodal, bom uredo. Obala, sorry, malo nereda delam. Sam prodej, ali dje nač ne rabijo. To je pa dobro, to je res dobro ta jašek. Kle so včas skrival ljudi noter. Pa imaš pa te špegle kle gor, ne rabim, hvala, prodej ta krožnik. Ta kauč mi tudi nač ni všeč, preproga tudi ne. Ta miza tudi ne, sam tole bom obdržil. TV, stran, vse gres. Di mi žogo, kje je žoga? Aj zuni, grem, zih je zuni. Jaz to lahko uničem ta list, hvala. V WC-ju, ne, ljudi, ne. Dej umakam te vrata, glupa, bom že steno naredil, ali pa kar uničil steno, pa imel ogromno dnevno sobo. Ja. Ja, kje je pol, čak, definitivno je pol zuni. Dej gremo ven pol pogledat. Mogoče je kje gor na tem drevesu pismo. A jaz lahko kupam pol kamne pa rock, a lahko kupam rock. Ne, to je stone, ne, jaz bi, pa stone, ne. A, lej ga, lahko tudi kamne kupam. Kaj pa palme? Palm. Ja, vidiš, kaj je što je problem, kaj ne moreš toliko velikih dreves kupat, ne? Pa te palme ne moreš, tega jaz nočem posekat, sam ne mi reč, da je kje gor, kaj pom pa znoru. Te kamne pa lahko prodam, kaj jih dam lahko nazaj, tako da, ampak definitivno bom dal nazaj kamne. Dej mi žogo, kje se skriva žoga? Briga me urejanje, bajte, jaz hočem sam videti, pa se zgodi, kaj vse žoge najdem. Ha? Ja, ma kaku? Ekleno, tu trav kje? Ja, kva, uničem palme, da vidim kva, če je tam, ali... Ekle, gor kje? Aj, na vrh strehe mogoče? Ne, ni, kle, tudi ni. Pa kva se jaz to kle zatikam, stari? Kle je prav ena nevidno polje. Isto kle, le to, kar zatika se, to je noro. Kaj je to? Yes! Še zadnja, kva zdaj to naredi, kva imamo, kva, kjer ga bomo uživeli, kje je satan? Kva, a bom dobil milijon, saj milijon hočem. Kaj imamo? Ja? Ha? Wow, temno je ratel. Svetlo, temno. A to je vse? No, mislim, čas uravnavamo, ali temo naredim. Sem, kdo bi hodil temo? A ja, ali pa to lahko naredimo, če je noč, damo svetlo. A ja, okej. A jaz sem vam mislil, da sem kakšnega hudiča zdaj videl, ampak ne, ba dober, neki pa je, no. Sem res mislil, da bo kaj bolj. A mogoče, a je kaj od spodi, kle, mogoče, ne vem. Dej temno, a je kdo kle dol? Živja, jaz sem ustrašil, že vidim. Ha, nič ni. Ja, bo pa kar neki. No, mislim v redu. Sam takole svetlo mi je zelo bolj všeč, ne, tako da... Ja, daj pej ti z mano. A jaz to lahko prodam, stari, koliko to prodam? Ej, imat, aj, ne moram prodati. A, okej. O, ugnjeno metalc imam, lej ga. Ojoj. To pa ni bilo dobro, jaz zdaj moram pa dejansko... Ma ja, dejma vse uničat. Ne vrat. Bomo pa nova vrata, v redu je. Sam užgi, hudiča. Zakaj se pa to klele? A, ja, okej. Goja, to bo peščena plaža, peščet, ne, drevo, sam pust drevo na mer. Drevo pa kočem in to je pa tako dobro delo, da je kar noro, a ne. Ogen je vedno zabavna stvar. Wow. Ojoj, nimam več goriva. Flame, trover, joj, to je drago, ampak jaz sem bogat, ni važen. Sem pa hotel satana videti, da ga zažgem, ne. Ja, a ja to kar, wow. Je kar glasna stvar tala ogen, ja. To je pa dobro čiščenje, noben virus ne preživel tega čiščenja, ne? Vrum. V redu. Ha, tele krogle so neuničljive, dober je. Ja, lahko svoj čovem zakurim. Ne morem. Svoje edino pot, da zakurim. Svoje edino možnost za ven. Ne, model glih za zadnji centimeter men zmanjka gor. Prav? Zdaj spet zeleno spodi, kaj to umaknem. Dej, zan. Ne, no, pa koga men dogaja? A je na filan, je. Prodaj? Je pa kuho! A to ta plin kar naredi zelen od spod, tako je. No, zdaj je pa ta prav otok, ki zgledaš bolj gr... Mislim, una zelena je zelo pas... Bomo mi to uredili, nad skrbe, to je vse vnaprej. Ja, malo zali bajto, da bo zrasla, tako. Večja bajta, več denarja. Kar okno odpri, da se malo zlufta. Kva to kle dela? Kva je to? Kva je to zelen kle? Ni več. Kje umazanija? Pokaži se. A jaz da dam lahko dol? Ta napis.
Ne, da moram. No, mislim, sej zdaj ta napis del bajte, ne, tako da, okej. Okay. Dobar dan. Najprej vse z glanca, da vidiš, s čim delaš, ne, s čim se ukvarjaš. O, boh, je to grdo. To pa hitro spucaš, dobro, toliko mehna bajta, ker v sekundi si konc, mater. Leto, vzank, potegneš, pa je konc. A to sem je že toliko level, da sem toliko dober v pucanju, ali koga. Že par mesecev nisem te igrce igral, res ne vem. A je že najbolj čisto? A je še kje umazanije? A imam jaz mapo? Ne, to ni mapa, opa. Zdaj pa je čisto. Perfectly clean, pravijo. Okej, zdaj pa lahko jaz začnem kreirat. A gri sonce dol? Čak, da moč uporabim, zdaj nisem, zdaj svet... Živja. Okej, okay. To je dobro, saj noči nimamo, to je res dobro. Zdaj, kaj je minimalistična bajta? Ja, neč ne, zdaj bom pa jaz preuredil. Kaj fora teh ploščic? Lej to polovično, kvaj to fora? Svetlo, tam... Zakaj bi imel belo, kle pa to... Kaj fora teh? Ni fora teh, za en drag ploščice. Fuj to, slabo, joj. Kar daj mi raj te, enojna barva, a lahko to samo... Tako je, ker daj mi nazaj. Ja, još to je bolj, zakaj bi imel polovično? A sem jaz daj že lahko sploh ploščice dajem, tako ful izgleda, kakor da... Jaz prvič dajem ploščice gore, ne? Jaz nisem mogel prej dajeti ploščice, ne vem kva sem prej delal, ampak ful ne izgleda, kakor da sem prej lahko ploščice dajem. Ploščice dajem gore, jaz sem ke six-pack čakur, a ni on isto daj, a ni on isto ploščice pa to. Ne vem, wow. Ta del bo pa bel ustal, ta del pa še bel, vse ostalo bom... Lega, spet temno. Ni čuden, da rabim tolale. Uporab svetlo. Po ja, malo drgač, da nav skozi barva po ukopalenci gor po stejnah. Da ima, da je dejansko ploščica rabiš. Neka barva se navpije te vlage, pa tega ploščice so pa... Da jih stuširaš kar ukopalenci, ja ne? Ja, seveda, tako. Po ja, tak, kaj je to? Granit, marmor, kulač. Lepo, lepo. No, res da je hitrej, če bi sam barvo, ampak dober. Treba drgačna dela delat, ne? Dela, dela. Kje pa lim uporabljaš, kje pa lim dobiješ, jaz sem sam ploščice kupil. A lim ga kar izrit parineš, tako ga. Lim. Okej, klej od spod. Klej le bo kupalenca. Ne moreš lulat gorsko vzhodat model, okej? Okay? Moraš imeti klej dol kupalenco, preprost. Tako da dejmo stene narez, tako build the wall. A to tako počas de... A ja se gradim steno, ni čuden, da je počas. A jih lahko več na en... Ne, ne morem več na enkrat. Okej. Okay. Eno pa po eno stenco. $11 je ta cela stena. Ja? Pismo, to se pa splača bajto gradi. A ima kdo še kakšno parcelo za... level up! To pa že dolg nisem. Kva že pobarvana? Kako pa je to možen? Idi, čak mal pol. Dej pol uničite da nam barvo. Dej uničite. Ne rabam jaz tega. Jaz kako... Cola! Useki! Seki, nič mu vse zube. K doktorju ga pel. Na urgenco ga pošel. Steno, ja, steno. Sam ne mi luhne v gor narez. No, zdaj pa lahko gradimo. No, dej, no, zgin, no. Ja, kakšne pa barve? Skor ista barva. A ja, čak se v tenk se stropom ujema, po moje. Ma ja, v redu barva. Tako da jaz ne rabim barvat, okej? Okay? Zato mi je všeč za barva, da jaz ne rabim barvat. Klele gor bomo pa kar odprt dizajn naredil. Kdo rab to vse, kle? To je preveč. Mi bomo ogromno dnevno naredil, da bo kauč. Rabimo vela kauč, ne pa da bomo sedeli na tleh, ali kva je bilo to prej, ne vem. Ta stena tudi. A ja, klej pa, ja zdaj bom mogel pa pobarvat. A ja se bom itak mogel, v vsakem primeru bom mogel barvat, dobro. Ja, sila. Živjo, evo, bajta je kanova, zgrajena na... O, lej sončeka gre dol. Super, to se kar nekaj predvaja v mojem kompu, neverjetno. Neč ne vidimo, neč ne vidimo, neč ne vidimo. Neč ne vidimo, neč ne vidimo. Wow, kako je... Oblaki so kar že na tleh, mater. Vidiš, da je zemlja okrogla, če so oblaki kar dol. V glavnem, evo našo hiško, v zavarovanje imamo, če pride voda, imamo te kamne, klekat. Ne vem, kako tapulirajo te kamne pol direkt v bajto, da na hitrca umreš, da se ne utopiš, ali pa... Ja, sam še eno stvar rabimo, sam še ta glavna stvar rabimo, malo razvajanja, kjer... Op, črno, črno, ja, kjer v morje itak ne ušle hodil, ne, kvačeš to, slano, brez veze. Umo imel tole, eno orang kat, klele, le en orang bazen, a ja, to je kar tako, spod ni ugraden bazen, noč, dušno. Se sam 10 jurjev košta tole, mislim 10 jurjev 500, ojo, jaz nam vam benga denarja zaslužil na te bajti. Ja, zuni nisem čist nič preuredil, ker to je otok, otok mora biti tak. Peščenjak, peščen, pesek. In to so vrata. Klele imamo welcome, ker so vsi dobrodošli, ki so jaz. Če pa nisi jaz, nisi dobrodošel. In what?
Živja. In s tem le odganjaš slabe ljudi, tako da jih ukremeniš, ker to je meduza. Če poznate iz mitologije, seveda. In ko gremo noter, zapremo vrata, ker je hladno, ker to je december na oceanu. A ocean je kdaj mrzlo, drugače? Aj to kleda kdaj mrzlo, da rabaš kamina? Je kle vedno vroče, ne vem, kako to dela. Ampak kle le imamo en kaminček, malo vzdušja, ne vem, glih, kje les dobiš, ne? Mogoče moramo kakšno drevo posaditi. Sam ga itak vedno več pokuraš, mogoče rabimo 100 dreves na tem otoku, da imaš lahko pol do za kurjavo, ampak ja, evo, imamo naš kaminček, to je naša edina družba, to je naša edina toplina, ki imamo lahko, smo kle sami na tem otoku. Travanje pa roža, ki na nekog časa bo zdržala, ker bo prevroče in bo crkanla, ampak ure, dej zapri to, no, uhaja, tuplo, ta uhaja, jebem, tož glasen. Tuplo, da va ja ne smet von, in tukaj imamo kuhno, ajoj, zapri, to ne paše, lejte to kuhno, en ugrom. Manj otok, tukaj moraš pač, če se zrediš, ne boš mogel iti v svojo kuhno, ker pač ne boš pasel, klemi, in ampak ja, ni glih kaj uren, ko premljen, se upravičujem, ker se nisem toliko potrudil sem. Jaz res ne znam noter upremljati, okej, jaz ne vem, kva delam. Klej, imamo en čuden hladilnik, to je hladilnik, piše, da je hladilnik in to je hladilnik, izgleda, kakor umara, mogoče je to ono ugraden hladilnik, ampak imamo hladilnik, klej, v kotu, imamo pečico, pa... A jaz sploh neč za peč nimam, sploh šporgeta ni, dobro, vse imamo pečico, več narabaš pa umivalnik, ne gliki vodo dobiš, ampak ja, par polic, marmor se razume, neuničljivo, klemaš malo za kavo, mikrovalovko pa enih ogromen polic, kaj ne da. Tale prostor smo odprl, uničil vse stene, to kde je večji, kaj odpreš prostor, klemamo naše bogatstvo, naše kovance, črno magijo, se klele vsedeš, ne, lepo pa gledaš TV ali pa med... Ja, to je meduza, ne, ka meduza, to če pogledaš v kameni, pa meduza ima kače naokol. Ja, mitologija je kar čudna stvar, to so imeli časa ljudje privide, po moje. Kako to obstaja? To ne obstaja. Pa ima pa kle, luxury flipper, luxury. A ja, to je un DLC, ne bom kupil tega, ne bom, okej. Naslednja stvar je kopalnica, pogledajte, dejansko mi dobro zgleda, tako dosti temno, ampak kar modern zgleda v bistvu. Vec je papir, ono, kle imamo držala, vidiš, kle je šlo brisačke gor, kako lepo, eno. Na orang banja, kad, da zgleda kukar ena, ne vem, kukar da imajo, kukar imajo uni, kva so, kva so uni zdravniki za pse, za žvali, kva je z mano, kako sem pa to besedo pozabil, ni važno, se veste, tako pač ko vin zgleda, kukar da imajo, dohtari, se ni važno kdo, tak bolj, ja, police, odpre, zapreš, le kaj lučkle gor, oh, hudo, kva če ti ta luč, važno imamo luč. No in to na zgore nad stropje, sedaj pa gremo dol. Taran, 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 tarararan. Pa laj ga te stopnice. Bam. Ja, kar prazno, kjer kva češ kle sploh med. Se ne vem, kva bi kle imel. Jaz res se ne spoznam na to. Ampak kjer je noč čarovnc, imamo lej koskota, pa eno roko imamo kle, lej pa tele dve igračke te gledata, kjer izpad. Tukaj seveda, če kakšni gosti pridejo, lahko spijo. Moj dom je pa klele. Uap! A, ste videli to? Moja posteljca. Vom se pospravil, da imaš lahko prostor za aktivnosti. Naprimer, žogobrc, da gre direkt noter v to palmo. Lepo. Saj malo tega zraka imamo kle. Če slučajno res pride poplava, zapremo, bum, in proizvajamo zrak, ga imamo neomejeno. Vse te rastline zih ne proizvajajo tako zraka. Par umetnin, kle imamo ene narisane konje. Ne vem, slabo narisan tega koskota, živjo prijatelj. In seveda kopalnica od spodi, kjer kdo bo gor hodil lulat, kdo bo čez noč hodil gor malo plazati se, ubija se to prec, ne moreš. Ja, kle imamo, joj, ugledalo nam fali, čist sem pozabil. Mirror, ja, velik ugledal, ker jaz nimam odseva. O, kostko, to sem jaz, lej. Imamo WC, kakor WC. Pa umivalnik, pa tuš, ki se na to stran odpera, to je čuden. Ampak ja, to je naša slavna hiška, o moj bog, kak dober, vsak dan bi tukaj rad živel. Ja ni, wow! Po noč je dejansko ful dober, edin ta sran je, to te kar straši, ampak tole je res do, ogen je res najboljša stvar. Ampak ja, to je, to glih ni za preživetje bajta, ampak bolj... Airbnb v najem mogoče. Tam čakam, da kakšen krekan pride iz morja, da me poje ali pa kaj. Ja, nač ne pronamo ta hudič. Dejmo na dražba, kako nam gre. Modern, kaj bi pa dal jaz kle ameriški, ne vem, dej mi pike. O, pike. Koliko procentov je to dražja bajta, kaj se... No, nula. A ja, okej. Se mi izdel, da se nisem dost potrudil. Dejmo dražba, kako nam... Čak, kupil sem za koliko 75 jurjev, kao?
Čak, to je dejansko profit, ega, to je profit, dajmo, še kdo, Dolan, Jack Tarinton, Tarinton, všeč ti je, da je sam en kauč, ja, okej, okay. Kaj hočeš, sauno, no, sauno smo pozabili, vidiš, pa ni dobra cena. Daj, dnar sprejmem, čak, jaz se lahko malo pogajam, ne, dajmo še malo več, daj mi 6 jurjev več, hudič. Daj mi več narja, imaš to, jaz hočem več in peka, to je otok, ti dobiš... Kva? Noče se pogajat, zakva se pa nočeš pogajat? 24 jurjev profita, mislim, tudi to je dober, ne, za par minut dela tog narja profita, okej. Okay. Kar noč se ni hotel pogajat z mano, pa nasmehnul sem se mu, onak. Okej, koliko 340 jurjev imam skor, fuuu, skor noč nisem narja dobil, ampak ni važen. No, to bo to za današnjo epizodo, v naslednji te igrci grem pa mogoče še tale grad kupat, bomo videl, mogoče bom šukar v komentarje, če hočete tole umatr, to je pa temno. In kva naj skle preurejam, kle lahko sem spucam. To je to za današnjo epizodo, upam, da mi video všeč, pritisnite like, naročite, lep dan naprej, hvala lepo ste gledali ta video, fajn bote, čau, bao, pajki so z nami.